Non parlare tra di a sina voglio se ja to il contratto da dice che ci sai o dire ma non ti interessa la persona il nome è Jelvi Belic se lo fare non ti vedo vidim da ste sami mladi, pa mislim slučajno, mama, vidim, ko sem prišla, ne? Ampak tole se mi dopade in ima pozitivno energijo. Ne vem točno, kaj pomeni, vendar me nič ni motilo. Ne glasnost, ne utripanje, ker me sicer moti glasnost in utripanje. To me pa ni nič motilo. Zdaj pa mi razložite, kaj ste nam hoteli predstaviti. Odlično poznate imitirati razne glasove. Vsak čas. No, jaz sem hotel predvsem, se pravi, moj način uporabe elektronike. Med drugim mi pomaga tudi glas. Skratka, to so vse efekte. Skratka, eno celo področje moje zadovoljstvo možem žiti tako razlova. Drugo pa ne vem, drugo so že bolj ideološke tako. Vmes je pa nekaj to, a je komu všečan, to mi je še najbolj važno, ampak tega ne delam. Mene pa zanima naslovno. Severozahodno od jugovzhoda. Ja, v originalu je tak banalno, mislim se, mogel sem pač na eno gostovanje v Srbijo, mislim se, mogel spomniti na slova, in sem se tako spomnil, to je ta banalna strana. Drugače imam nekaj fotk, ki so z mojega balkona v ateljeju, proti neki hiši, ki se zahodno od mojega balkona, ne se pravi, sem ljubil vzhodno od tiste hiše. To je ona taka značilna bežigrajska, tako je za progo. Kardinalju, kardinalju, tako da, proti karavani, proti kamer. Ampak, je, takrat, to, kar sem šel v Srbijo, sem se zelo, ker sem malo pač predvetel, ker je bila, ker to je tako strogo umetniško, ne zelo lepega, to je što može se še nekaj vključiti. In so tukaj te dejansko te neke konotacije politične geografije. Vsak se dan vidi na severozahodu. Ampak je to zelo temporarno, to je pač tam, odkje ti stojiš, nič ne pomeni. Obenem pa ima, ker kjerkoli se postaviš, si jugovzhodno od zahoda. In to tako imelo je konotacije na ta region. Mi se ta region, kjer te balkanske države se uregavijo, nekaj zdaj nima drugega imena, se mi zdi tako znanstveno fantastično, kot teritorij, kot region nekih velikih krajev. In tukaj se mi zdi tak prostor za umetnost, še čistše, mislim, še prazno polje, kot bi se. Tako sem malo potiho razmišljal. Tema pa je uveljavljanje nekega. Samo to ne moreš, če ni prostora, to ne moreš in ne prostora. Zdi se mi tako zelo poetično, zelo slično. Mogoče res iz te strani, ne vem, če ste res sledili onog, da se je tam projeciral. Zlasti na prvi polici, če druge zadeve so se tam projecirali, ko ste bili boljši preblisni. Tako nekak je jugovzhod, tako da tudi nisam, ne, jaz nisam na Egičani, ali drugačni, ne, da bi zdaj posod, bez orientacije performance, to nisam pomislil nikoli.
Tam nekdo hoče nekaj kaže? A ja še malo tudi senca, mislim, gremo. Ne glede na to, kaj je bilo pač zdaj narejeno, ampak samo tako generalno vprašanje, kako ti definiraš svoj teritorij med lepim pa ideološkim, ko z obema pojma operiraš, pa me zanima, kje je to polje vmes. Kako to dvoje gre skupaj na razen, kako kar pač vidiš? Skratka, jaz nekako govorim samo o neki izkustveni praksi, ne? Se pravi, ne na osnovi, da reči analiz. Ampak to vidim tako, meni se zdi tako čist preprosto. Zdi se mi, da je lepo, lepota, da je v bistvu tisti pojem, ki ga moram uveljaviti, ne? In ga ne morem narediti. Potem pa imamo različne sestavine, ki jih delam, ki jih uporabljam, ki naj bi potem rezultirali v nečem, kar bi se reklo, lepo. Nekaj, kar sem si, skratka, ne teoretično, temveč čisto intuitivno, sam dojel ali razumem, da je v bistvu lepo tisti pojem, ki umetnosti garantira še naprej, da bo samostojno družbeno polje, a ne? Skratka, da se ne bo razlodenila v neka druga polja, kot so kulturološka ali turistična ali zabavna ali tudi politična umetnost. Pa to je bolj ideološka predpostavka. Čisto, da. Kako bi rekel, jaz to rečem, vse pravim, poudarjam, da v bistvu nobeno teh stvari nisem zastavil teoretično, a ne? Se pravi, naredil neki koncept, ki bi zdržal z vsej strani. Se mi pa zdi, da je v bistvu praksa zelo važna, da v bistvu še praksa omogoča nastavke za neke, omogoča teoretičnost. Ne? In jaz sem nekako bolj praktičen, zdi se mi, da je boljše, da sem na neki pravi poti, ker a praksa teorija v bistvu nima smisla. Jaz bi sam hotel pač usmeriti pogled na en drug način. Mogoče, če to rečeš, omogočiti teoretikom, čeprav je to vse tako proizvodno, da vidijo stvarnost, se pravi, omogočiti nek drug pogled. Ne v smislu, da je to moje omogočanje edino, Ja, v bistvu ne nekno, neko... Kako pa pol pač neka ta družbeno-kritično-ideološki paket pride v to prčkanje z materijo? Skratka, meni se zdi, da ne smemo biti preveč čistunski, a ne? Zdaj, kje je ta renč, ko ti rečeš, da je čistunstvo že izven, da sploh nima smisla, kot recimo svetloba, ki jo ne vidimo, a ne? Je še zmeri, je pač obstaja, ampak je mi ne vidimo, nima smisla. Kje je ta renč za čistunstvo? To je sicer vprašanje. Ampak na nič se ne da odgovoriti, če si popolnoma čistunec, ne? Se v bistvu najdeš v neki pat poziciji. Ne? To, v zvezi s tem. Tudi, a je, skratka, meni se zdi, da je ideološko tisto, kar jaz rečem, da je ideološka. In večinoma mislim na to neko politično področje. Zdaj, normalno, da sem kot družbeno bitje in kot bitje ves sestavljen iz nekih ideologij in da ene ideologije razkrinkavam in da zelo verjetno tiste ideologije, ki me poganjajo, zakrivam. Ne? Ampak ne vem, jaz nisem genialica, ne? Ti ne vem, če obstaja. Ne? Meni, jaz sem se nekako odločil in to je ta obramba lepega, ne? Da v bistvu da pač na tem področju delujem. In si sposoljam iz teorije, koliko se pač da. Zdaj, tukaj nam je dve neke interakcije, tako je v laboratoriju. Zdaj, vsekako so moja stališča, ta in politična, in ideološka, in en tak performance to tudi nosi, čisto to neposredno, vsebinskost. Ne? Ampak se mi zdi, ne vem kako bi rekel, zdi se mi, da je to nekako pot, ki znova tako poudarja realnost, ne? In mojo, in realnost.
realnost, kaj to sploh je realnost. Preden gledaš neke forme, moraš pač nekaj pred tem uničiti. Ne vem, kako sem to govoril. Sem v misli. Ne, z mene pač v bistvu to, mislim, ta, to, kako govoriš o lepa, to sem zelo razumel kot delo z materialami, stvari, ki pridejo tudi slučajno ven, ki se pokažejo iz samega dela. Zato me tako zanimalo, kako na kakšen način pa ti to ideološko opletaš nota, ali je to pač ful namerno, ali je to isto tako nekaj življenjsko. In... mogoče te najbolj to ideološko imaš drug pomen, ki ga, koliko ga imam jaz. Možno. Pa da rečem drugače, rečem recimo lahko družbeno-kritične floskole. Ja. Meni se zdi, da predvsem delam metodološko, da je metodologija pomembna, ne? Da mi je to bistveno ne, konec konce, ne ta koncept lepega, ne, ne kritičnost in ne vem. Zdi se mi, da je ta metoda, ne? Pač na določen način pač ustrajati na neki poti. Ubadanja z medijima, ne? Z video, kako bi video je v nekem konkretnem dnevu. Ne? To se mi zdi bistvo. Ne? Potem se mi vse to drugo zdi v bistvu kot nek material, ki bi lahko bil tudi kakšen drug, ne? V osnovi. Ne? In metoda vedno nekak, mislim, ko rečem metodično, vedno podrazumeva neko dokaj iskreno oziroma neki manko samo sledenja, ne? Se pravi, neko iskrenost do sebe. Ampak govorimo o videu, se pravi o vlogi. To je ta metodološka. In zdaj, jaz sem najlažje reči, da sem pač družbeno kritičen, ampak jaz mislim, da je to tako, kot jaz uporabljam, je sicer to je v bistvu forma, a ne? Tukaj to v bistvu ni realni politični učinek. Ne vem, mislim, da nima zveze s tem. Tukaj je politika sam kot samo. Mislim, ta na moja stališča. Recimo, če jaz bi lahko razumela to podarjanje lepega, ki bo mogoče umetnosti se ohraniti kot neko specifično polje. Ja, tle vidim, da je mogoče ravno specifiko najti, ne, video oziroma te rabe tehnologije, pa govorice in da je v resnici vse snov. Samo da, ker je naša kultura taka, da so besede tako, ko bi rekla, zapečatene, a ne? Pri besedah vidimo ideologijo, ne? Druge pa ne vidimo, ne? In te besede tako točejo, ampak te besede so hkrati tako, tudi forma, tudi barva, tudi svetloba, ne? Ko bi rekla, to nista dve, za moje pojme, dve ravni enega te istega dela, ne? Ampak beseda in je govorena ali je napisana, je zmerom tako odločujoča, pač, da mislimo, da ker vidimo besedo, jo razumemo, ker vidimo podobo, pa mogoče ne. Mislim, je drug način branja. Meni je bilo zelo zanimljiv, ko je beseda prešla svojo pomenskost in je vlekla v nek tehno-štansko mat z repeticijo, z pravzaprav neko atmosfero, kjer smo bili mi v bistvu potopljeni kot gledalci v njo, ne, meni je bilo po boljšem v bistvu stati, ležati na tle in plesati. In pol tudi, ne, na ta način tudi pomen besede v nekem pač utripanju glasbe in ritma dobi neko drugo kvaliteto in se bi bilo zanimivo, kadar je šlo proti temu, ne, da bi bilo zanimivanje. Jaz bi seveda hotel še skakati. Vse te ne bi vem brano, a veš, meni bi bilo mogoče zanimivo, da bi povedal,
je imel tudi, tudi zdaj, da je bilo zdaj na koncu 100% video, ali bil ja, čez? Ja, se že zamenil. Bil je 100% video, zdaj je pa sam še 99%. Ja, je, to je, in zadnjič, ko sva se pogovarjala, si rekel, da to pomeni zdaj več, kot ne mena. Ne? A lahko kje pol poveš o tem, kako je to lahko več, ne manj? Ja, tako. Moram se, takrat sem na celo zgodbo rečil. Sto posto čisti video je tako, sto posto do konca, ne, zelo težko je. 103%, mislim, tukaj, tukaj je težko neka razvojna in sicer verjetno možna, ne, ampak je malo kao 103 pa 105. Ne, 99, sicer me je žena na to opozorila, ker je to eden od marketinških sloganov, tudi sem pozabil, za kateri izdelek, ampak 99% naravna. In se mi je tako, da sem si, si mi je pač odprla ta pogodnost tega, ne, ker je zdaj, če sem jaz kao barba pekanek, če je bil 100% čisti videla, ne, zdaj, ko pa je 99% se je pojavil en odstotek, ki je zaenkrat in definira. In tudi omogoča nek razvoj, ker v bistvu še definiram v eno odstotek, ne, da se koriste nečem, potem lahko gre proti 90% čistega videa. Bo pač una druga stvarnost. Ne. Ta druga stvarnost je pa ta, po drugi strani lahko prispodoba za to, kak umetnost sploh je, ko v bistvu podobe ustvarja, ne, ko v bistvu materializira, ko v nekem mediju v podobi, neko mentalno podobo. Ne? To je ta neka nedefinirana. Eto, zato sem je zdela. In če so oni marketingari imeli prav s tisto nalepko, potem bo tega vse več v reklamah. Mislim, da nikoli ni razrešeno recimo med formo in vsebino, ne? To dosti recept. To dvoje postavlja tukaj, da je nekaj forma, nekaj vsebina, čeprav je v bistvu to prepletenje eno in je tudi forma vsebinja in je tudi vsebina forma, pa tako ne. Se mi zdi, da je to to, veš, tvoje, tvoja tle dilema, ker je... Veliko, eni elementi lahko nosijo samo svoje pač družbene ali kakršne koli zunanje pomene in ti udarejo v delo, ki ustvarja neke druge stvari. Jih moraš v bistvu na svoje potegniti, ne. Moraš jih v bistvu nekak spraviti na isto frekvenco, ti razumeš. Ne, ker, ker nekako lahko preveč butajo ven s tem, kar vsi razumejo o drugi in ima veze z delom. Ja, to je nič pravi, jaz tudi pravim. Ti za nekaj povedati, moraš imeti okolje, ki razume, kaj govoriš. In to okolje pa se dobi v neki interakciji, da se prilagaja okolje in ti. Ne? Ja, ja. Tako. To razumem. Kaj pa ti, kaj nisi iz Slovenije? Ja, pola ne razumem. Ja, tako. Morate, da slušamo. Dobro. Vse sem prejelo v Engles. To, kar govorimo na to. Da, ja, da. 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 To je težko. Da mi kumplimo na to. Živo. A ono što piše? Ne, to je okej. Okay. Ali ovako je već teže. Mislim, kad je on pokrenuo tu pitanje konteksta, znaš ono što znaš, kad je, kad on kaže kulturni centri, onda mi to znamo. Šta to misli, nije naš, to što je pričao. Kako to tebi, imaš neki drugi kontekst koji isto može u podi se staviti.
Da, pa što, kad je tu napisano kulturni centri, onda to ide na te kulturne centre, na tu neku tradiciju ovog prostora, pa onda još Metelkova i sve to. To mi nijemo Metelkova, ali kulturni centri, da. Mm-hmm. Da, to je opres, kad Barbara pravi. Ampak jaz v tem trenutku se v bistvu ne zanimam preveč, direktor, to nekak puščam. Prav ta tip performansa, ki je bil tako kot koncizna, ne, to bi že in tretja taka koncizna, ne, tako, nekako tem ne razmišljam drugače, ja, pomembno, recimo ta ideološkost, v smislu, na kateri strani kulture ali na kateri strani umetnikov, da ne rečem, na kateri strani teh državnih, državljanov oziroma teh struktur, vsem, ne, seveda je to neka politična. Jaz sem pač na Metelkovi odkril en tak, mislim, odkril, zagledal, ne, en tak splošni družbeni material, bi rekel, niti ne proces. Ne. In večina teh tako tekstov, ki tako so na vidi politični, iz tega izhajajo, in je popolno vseeno, govoriš o Metelkovi, a govoriš recimo o Sloveniji ali govoriš o neki globalni situaciji, posod je kot v neki fraktalski strukturi, posod je popolnoma ista, ne? Kot je fraktal sestavljen vseh istih najmanjših delov. Ne? In iz tega pridejo oni enačaje. Ne? To se seveda za neka, prvič jaz mislim, da za tak tip performance je popolnoma vseeno, ima tista nek smisel, ali ima, tako je telesno, ne? Sploh še to, ko jaz tisto berem, gre je zelo telesno in je to v bistvu bolj ta neka raziskovanje te neke, nekega področja elektronike, pa telesa. Mi načaji niso važni, ampak so nastali na primeru Metelkova, to je ta recimo, to recimo, se pravi. In je to spet, spet pride do tistega ustrajanja na lepe kot edini možni ta trenutek meni, bi rekel, pač kreativ, mislim, kakršnem koli življenja. Ker je v bistvu, stvari so tako pomešane, da je v bistvu trenutek, da se jih pač odmeša, da se na novo, da ljudje na novo zaznanja stališča. Drugače je popolnoma, sploh se več ne dan bi rekel tako argumentirano govoriti, ker vsi imajo, vsi nekak zavzemajo podobna stališča, v bistvu vsak v komunikaciji se izogiba svojim resničnim stališčem. Potem že v kulturi recimo tako, ali pa umetnosti je v bistvu, jaz ne vem, meni se zdi logično, da ostajajo različni nivoji, različne logike, različni družbeni sloji. Mi smo zdaj v situaciji, ko se v bistvu tisti pogled na umetnost, kot je verjetno bil 50-ih, ki mogoče je bil tam 60-ih, se pravi pred 50-imi leti, ta nek elitistični pogled na umetnost in da v bistvu drugih kultur ni, da so to v bistvu neke ljubiteljske ali neke kriminalne kulture. Ne? To je vse že šlo počasi v zgodovino, ne? V bistvu tako globalno se v bistvu kultura razslojila na ne samo estetik, na več teh nekih družbenih skupin, ne vem kako bi rekla, na različna polja. Ne? Zdaj se v svetu in pri nas, zdaj imamo dobro primer v praksi, ne? Se v bistvu ta vprašanja življenja, vprašanja življenja v kulturi, vprašanja življenja v umetnosti, zgledajo spet kot leta, kot pred 50-imi leti, na vprašanja zaposlitve igralcev v, ne vem, slovenski drami, na vprašanja teh nekih velikih nacionalnih struktur, ki so seveda povezali z eno univerzitetno strukturo, se pravi z eno skupino, z enim znanjem, tako, ali.
tega izhajajo vsi umni načali. Kot je tisto na primeru Metelkove, ne, ker če tam zamislite situacijo, ko je v bistvu nek alternativni klub se spremeni v navadno gostilno z nekim programom gostujočih skupin, in če se potem tem klubu reče kulturni center, potem gre naprej uno, grabež, publika, se pravi, koliko publike, a ne, rata pomembna naenkrat, ne. Legalizacija pomeni varnost, se pravi, varnostniki ne more več folk kar tako prihajati, temveč to urejeno kot v BTC, so pač neki protokoli, ne. Kaj je še tam? Skratka, unija je načaj, ampak veljajo tudi za širšo družbo, za karkoli, za državo je v bistvu popolnoma enako. Torej, moj trud je bil v smeri razbiti to, da s tem, da nekdo dela neko dejavnost na nekem prostoru, že pomeni to nek atribut te njegove dejavnosti. Ne? To se mi je zdelo izrazito škodilo. To preuzemanje zgodovine nekega subjekta in ideologije nekega subjekta, potem se ta subjekt fizično izniči, potem se še teritorij preuzame. Dobro, da se menja načaj. In to mislim, da tudi ljudi posodni to mogu pojasnjavati, ampak mislim, da to ni fora. Če deluje tako teksturno slušno, potem ta pojasnila se manj važna. Mislim, so zanimiva, ne? Ampak mora tako delovati. Ne? No, in znam, če bo tudi vprašanje, kaj mi mislimo pod tem, kar rečemo, da je to eksperimentalni, raziskovalni in razstavni projekt. A ste v debati prišli že kakšne variante? Niste se način. Jaz nisem eksperimentator, ne? Ker eksperiment je tisto, ko tore znanstveniki in mnogi umetniki. To v bistvu, to je nekaj zelo planiranega, ne? Zdaj, za kakšno drugo stvar bi si verjetno mogli kakšno drugo ime izmisliti. Da se to... Ne, meni se zdi tako, osebno se mi zdi lepo performance, da omogoča, da bom izboljševal komponente, ne, ker sem očitno boljši iz nastopa na nastopa. Tako, zdi se mi, da imam še kaj. Je pa to eno tako orodje, v bistvu tukaj je najbolj važno orodje, ne, preko sem govoril o metodi. Se pravi, sem tako z leti pač ustrajanja pri računalnikih, sem si par programov nabral in te povezljivosti med programi. Skratka, to orodje je recimo največji problem pri vseh umetnostih, ne, pri medijskih. Ne v smislu, da ni denarja, pa to je znači nekako ni navad, a ne, ni navad, ni da istovetnega okolja. In zdaj to orodje sem nekako zasilal.
kulturo, ampak tako da si lahko zastavljam nov koncept.